pač malo dolg. Tako sem malo nižji. Mislim, ne tako, ampak čist smečka sem naga. Mafija, recimo ne. Preveč, ne? Pa gledaš zelo tako, ne? Ja, valjda gledam tako, ne? Ja, ker so luči, ne? Ja, se kaj ne zdaj tako gledam? A? Ne vem. Mnogo gledam. Sam te novo pa spet ponavljam. Ja, se imamo. Kaj mi še povedal za demi? Ja, to ni zdaj najboljše vse skupaj. Probi še mečkam bolj, da zamakam glavo v to smer. Tako, ja. Pa gledaš foto. Gle, zdaj si preveč nagel naprej, ne? Jednostavno. Ok, snimamo. Zdaj pa ne vem, kaj bo skočil. Jaz sem imel fiksno 50, pa ja, na 8 minut. Ja, moram se smejati iz nule, nekaj smešnjega. Tam ne, to je zelo. Primož, nekaj smešnjega smejati se moram. Ločljivo sem povedal. Spovedal na internet? Ja, 1870. Aha, ja. Fremov pa nisem, s toj pol reviji. Kako si rekel 1000? 80×720, ni. 1280×720, ne? Ja, to pa absolutno. Ja, seveda. 1280, okay. Ja. Vidiš, hvala sem. Hvala. Ja, kje pa je to bilo, vemo stavek tam. Ne. Ti še vedno zelo priprto gledaš, no? Prav je bolj normalno imeti čudovje. Drugo redo variante. Imamo stojalo seveda za prenosnik. Pardon, in imamo stojalo za mobilnik. A boš to lahko zmiksel? Jaz mislim, da je, no, da je še eno zbrojčevalo.